Sveti oče se je v opoldanskem nagovoru znova vrnil k aktualni temi graditve in vzpostavljanja miru. Spomnil je, da mir ni zgolj odsotnost vojne, temveč pogoj, da lahko človek živi v harmoniji sam s sabo, z naravo in drugimi ljudmi. Seveda pa je s tem povezana tudi naša zavzetost za to, da bi utihnilo orožje in bi ugasnila vojna žarišča. Frančišek je spomnil tudi na napetosti v družinah in skupnostih ter z bolečino dodal, da je vojna prisotna v številnih domovih in tudi župnijah. Povabil je k poživitvi prepričanja, da je kljub nasprotnemu videzu vendarle vedno, povsod in v vseh okoliščinah možna sloga. Nadaljeval je: brez zavzetosti za mir ni prihodnosti. Prav z mirom je že v Stari zavezi povezana Božja obljuba, zapisana v knjigi preroka Izaija. Svoje meče bodo prekovali v pluge in svoje sulice v srpe. Narod ne bo več vzdignil meča proti narodu, ne bodo se več učili vojskovanja. V nagovoru je papež povabil, naj to leto še posebej ohranjamo v spominu, da mora v temelju miru v njegovi korenini biti prisotna molitev. Za dar miru je treba prositi in ga sprejemati v vsakdanjih okoliščinah, tam, kjer smo. Spodbudil je k medsebojni spravi, kjer se pojavijo napetosti v najbližjih osebnih stikih, doma, v skupnostih, na delu. K dejanjem miru, sprave in bratstva smo poklicani vsak dan. Ob koncu je papež zagotovil: ta majhna dejanja imajo veliko vrednost. Lahko so semena, ki prinašajo upanje in morajo odpreti pota in obzorja miru. Na Božjo mater Marijo se je obrnil s prošnjo, naj svetu pokaže pota ljubezni in miru.